Hvala. Malo bolj počasi, bolj počasi. A lahko jaz nekaj prosim, da ga pustite na mir, ker bi imeli sovodelja še. 3, 4, hop. Ok. Dobar je. Hvala. Jože, če ti lahko nekaj povem, to ni bilo dober. Kaj ni bilo dober? Dober začetek priznam. Tako, odlično. Dobar je. Ok, Filip je prvič. Jaz mislim, da še kakšen mesec pa boš tri, pa boste, ne boste sam F&B akrobatik, sam pa F&B J akrobatik. Jaz sem malo okolice. Wow! Vsi te tudi ne gre tako dobro, le. Isto se loviš. Bomo provala? Da, ja. Bom tihest. En gre fajn, ne? Ja. Mi pa ta čas ploskamo. Tako da, zdaj pa malo. Ok, to ne gre. Simpel, vidiš? Bravo. A pokažemo še tisto točko, ki smo jo mirje naštudirali. Zdaj se samo dogovorimo, a bo salta naprej ali nazaj, ali vlevo, ali desno. V tem studiju nimamo dovolj višine. Ja, pa te luči so zelo drage, ne? Tako da salto danes izpustimo, ali kako? Mislim, če bo že gor, dobro se prim. Tako mi, da bomo zaiti. Za luč? Za luč, ja. Dobar. Pazi, da se z uhanom se tako. V bistvu jaz mislim, da edini razlog, da danes ne bi naredila salta, je ta uhan. Jože, kaj misliš? Jaz mislim, da zaradi uhanom mogoče boljš, da salte danes ne delate.